Danes v sklopu prve delavnice bomo govorili o turistovskem klubu Skala. Turistovski klub Skala, ki na prvi mogoče posluh ne deluje tipično športno društvo. Ne? Mogoče bi bolj lahko rekli, da je to vezano na kakšen turizem, ne? Ampak moramo vedeti, da je beseda precej arhaična, ampak da v tistem času je kontekst bil popolnoma pravilen. Ne? Če govorimo o letu 1921, ne? Torej leto, ko se ustanovi turistovski klub Skala, nekako na našem področju za tovrstne klube, ki pač imajo neki svoj delokrog v gorskem področju, ne? Seveda slišali boste, kaj Skala vse pokriva, je bilo možno poimenovati svoj klub, torej na nek način planinski klub, kot je to značilno za slovensko planinsko društvo, ki na nek način prevzame tole izraz, torej besedo planinski iz nekako bolj južnoslovanskega okolja, seveda v kontekstu govorimo o SPD-u, ki je ustanovljen 1893, torej v duhu južnoslovanskega povezovanja, ne, morda bi bolj pasalo gorniški klub, kar je na nek način že bil namen ustanovitve skoraj 20 let prej z gorniškim klubom Triglavski prijatelji, ki ni uradno bil ustanovljen, ampak Skala se ustanovi 21 in prevzame na nek način ta nemški bolj imenoslovje, ne, turen, torej delati ture v gorah, torej krožne ture, ko začneš v dolini, greš v hribe in se vrneš nazaj, s plezalne ture, s smučarske in tako naprej. Torej, da najprej razjasnimo tole besedo. Turistovski klub Skala se 41. leta uradno preimenuje v alpinistični klub Skala, kar na nek način nakazuje, katera izmed dejavnosti je na koncu v sklopu tega kluba, združenja posameznikov bila najbolj uspešna, torej alpinizem. Ampak Skala je bila še mnogo več, torej danes bomo slišali, kako pomembni so bili kot smučari, kot športniki, bili so zelo pomembni skalaši tudi v svojem delovanju, tudi izven tega, na primer kulturnem, z filmskimi proizvodi, fotografijami, kot slikari, kot kartografi in tako naprej. Ampak dajmo začeti z nekim splošnim pogledom v čas nastanka. Najprej je treba povedati, da je 21 leto, februar, uradno 2. februar 21, vezan na seveda nekaj let oziroma 3 leta prej oziroma dobri 2 leti prej. Torej, prva svetovna vojna je ključna za nastanek skalašov. Prva svetovna vojna, konec prve svetovne vojne, ki prinese nov začetek, nove možnosti, seveda vsak tak prelom prinese nov zagon, predvsem pri mladih, ki si želijo nekaj novega, želijo se nekih športnih zgibov v torej gorskem okolju, alpinizma, turnega smučanja, športnega udejstvovanja, torej tekmovanj, zmag in tako naprej. Vezano na seveda delokrog gora se ti mladi fantje, ki bi načeloma in dekleta, ampak večinoma fantje na začetku, ki bi lahko se vključili v slovensko planinsko društvo, takrat že zelo močno, lahko rečemo, oziroma bomo mogoče predebatirali, kako močno je planinstvo v tistem času že bilo, si pač v njihovi družbi, torej množičnega planinstva, ne najde svojega mesta in ustanovijo nov, športen klub, turistovski klub Skala. Ampak poglejmo zdaj morda za začetek šport, medvojno obdobje 20. leta, kaj je Skala, kako umestiti Skalo v ta čas, oziroma kaj je Skala sploh bila. To nam bo povedal naš današnji gost Tomaž Pavlin, ki prihaja z fakultete za šport, drugače smo pa danes še vaši gostje tukaj, torej Borut Batagelj, ekspert za zgodovino smučanja. Iz muzeja športa nam prihaja Aleš Šafarič, tudi doktor na nek način zgodovine športa, ki se sedaj bolj ukvarja z dediščino športne
preteklosti in seveda jaz kot nek vodja te sekcije, torej Peter Mikša, ki prihajam pa z filozofske fakultete. Torej, še enkrat lep pozdrav vsem poslušalcem, poslušalkam, hvala seveda vsem referentom, sogovornikom, da ste se danes odzvali. Začenjamo torej za to športno zgodbo 20 let. Tomaš, prosim lepo. Zdravo, če lahko uporabim ta star športni pozdrav, ki pa nas že takoj popeljejo neko dvojnost tega gibanja, kajti zdravo v bistvu izhaja iz telovadnih organizacij. In tukaj smo nekje dejansko tudi v letu, v letih po prvi svetovni vojni, ob ustanovitvi Jugoslovanske države. Namreč mi dejansko govorimo o športu, večkrat govorimo samo iz te pozicije, da je vsa ta postarana telesna kultura zaokrožena v športu, ampak v bistvu je pa šport v letih po prvi svetovni vojni in pa kar obdobje med obima vojnama nek protipol ali pa drugi pol recimo telesne kulture, torej na eni strani telovadba, na drugi strani šport, seveda tudi planinstvo. Ne, in ko govorimo šport, ne, moramo seveda upoštevati tudi tedanji duh, tedanjo kulturo časa, v kateri je seveda šport bil, kot sami športniki, ki so pisali recimo leta 21 v uvodniku revije Sport, nekak ne bodi ga treba zabavno igračkanje višjih slojev. To je nek stereotip, ki se je vlekel še iz vidika nastajanja športa v širšem evropskem ali pa tudi svetovnem kontekstu. In jasno, šport je bil neka manjšinska organizacija. In tukaj je zanimivo, da se skalaši pridružijo v tem pogledu tudi športnemu organiziranju, čeprav dejansko so pa vezani na planinstvo. To pomeni, če gremo še korak nazaj, da recimo do prve vojne se na Slovenskem kot neke, tudi že recimo narodne organizacije, organizirajo na eni strani telovadba in telovadne organizacije, kjer prednačita seveda sokolstvo in orlovstvo. V manjšem delu se je pojavila tudi že delovska telovadna organizacija Svoboda, ampak v manjšem ta zaživi bolj po prvi svetovni vojni. Potem je pa seveda tukaj planinstvo, ki je bilo že omenjeno v 1893, z neko svojo dvojnostjo v sebi, prvimi ljubitelji tudi plezarije ali pa turistike, kot se uporablja tudi izraz, ne, torej gorništva nekateri uporabljajo. In seveda obeh pa imamo tudi šport, ki se je potem angloameriškem vzoru, zlasti angleškem, ne, kajti izraz šport je vezan na angleški prostor in se je potem recimo kulturno izvozil, če lahko tako rečem, iz britanskega otoka, tudi v Evropo. Tukaj vstopa šport, ki je zelo skromen, vezan je seveda prvenstveno na nogomet in tudi nekatere druge dejavnosti, tudi zimske, kjer ima recimo v sami Ljubljani celo mogoče večjo težo drsanje, čeprav se pojavijo tudi že prvi smuški tečaj. Nekoliko večjo tradicijo imelo pa že kolesarstvo, ki je bilo organizirano že od 1880 naprej. In zanimivo, da je imelo tudi svojo slovensko kolesarsko zvezo od 1895 naprej, kar je tudi fenomen, ki ga včasih, ali pa dosti krat ga spregledamo. Ne. Torej, kolesarska zveza in pa telovaci, zlasti sokoli, imajo tudi svojo panožno organiziranost in vključenost v mednarodni prostor. Zlasti sokoli, kolesari manj. Kolesari, ki so člani tudi mednarodne gimnastične zveze in nastopajo tudi recimo na svetovnih prvenstvih vse od leta 1907 naprej. Ne pa na olimpijskih igrah. No in usporedno temu razvoju imamo tudi olimpijsko gibanje, ki se je že konsolidiralo. Vrh tega so nedvomno igre leta 1912 v Štokholmu, za nekatere tretirane kot ene najbolje organiziranih ali pa v sklopu recimo skupine najbolje organiziranih nasploh v zgodovini, kjer sicer Slovenci ne nastopijo, nastopi slovenski predstavnik, ampak v adresu avstro-nemške olimpijske reprezentance. Slovenci pa seveda po tej plati, če to tretiramo kot šport, ne, olimpijstvo je tipičen predstavnik športa, pa vstopamo v to življenje po prvi svetovni vojni. Torej, zdaj nastopi prva svetovna vojna, ki je minik, dejavnosti so več ali manj prekinjene in z organiziranjem jugoslovanske države se seveda v tem brstenju, v tej euforiji, navdušenju novega življenja za nekatere svobode, ne, Engelbert Gangl, starosta Sokolov, piše, zdaj nas čaka kulturno, veliko kulturno delo, prevagati mora kulturni entuzijazem v grajenju seveda jugoslovanske države in pa dejavnosti v okviru jugoslovanske države. Torej, šport je zdaj v bistvu v pionirskem času. Ampak v tem ožem pomenu, ne, če rečemo danes, bo seveda to napačna slika.
Ta šport v ožjem pomenu ima eno pionirsko obdobje, ne dvomno tam do leta 25, in se organizira. Če imamo recimo na Slovenskem redke klube pred prvovojno, med slovenskimi je izstopala Ilirija, potem Ljubljani je še Ljubljanski sportni klub, v Mariboru niti ni slovenskega kluba, sicer je no, športno društvo Maribor, ampak se je to bolj prelevilo v sokolsko društvo, tako da šport je dejansko bil v povojih. In z novo jugoslovansko državo seveda dobi en nov zagon, nov zalet, tukaj je tudi mladina, ki je kipela v življenje in je dobila neko možnost ustvarjalnosti v športu. Prvenstveno najprej v nogometu, zelo hitro tudi v atletiki, kolesarstvo je stara tradicija, in pa seveda v zimskih športih. Zimski športi, ki postanejo zelo hitro tudi neka značilnost slovenskega prostora, zlasti glede na geografijo Slovenije, pa tudi recimo klimo, ne, zlasti zimo. Ampak v tem moramo, ko gledamo zimske športe in v tem primeru smučanja, seveda moramo tudi upoštevati, da so bili tudi planinci ljubitelji smučanja. Tako da, če bi bilo samo šport, bi verjetno bilo to v neki manjšini. Ampak so dejali mogoče, močen zagon tudi marsikateri ljubitelji in planin ali gora in na drugi strani odhajanja tudi po zimi v gore in seveda so s tem dali en zagon oblikovanju smučanja kot športne panoge. Kajti smučanje jasno ima neko svojo dimenzijo v smislu rekreacije, turno smučanje, na drugi strani pa gre za razvoj v šport. In ta leta po prvi vojni so seveda tudi leta, ko se šport dejansko formira s svojimi trenažnim procesom in pa tekmovalnimi sistemi. To je le v bistvu značilno športa. Ne. Tako da, na eni strani pač ta klubska organiziranost, nove dejavnosti ob teh starejših, ki sem jih omenil izpred prve vojne, in pa ne nazadnje tudi panožna organiziranost. Namreč z jugoslovansko državo je takoj nastopilo vprašanje za mnoge, kako naprej. Tudi organizacijsko. Ne, sokoli grejo zelo hitro že leta 1919, ko se recimo Ilirija komaj obnavlja in oblikujejo tudi potem prvi športni klubi, novi. Ne. Sokoli takrat kot neka formacija, močna formacija, se združijo skupaj s Hrvati in Srbi v centralistično jugoslovansko sokolsko zvezo. In ta ima sedež v Ljubljani, vse do 6. januarske diktature. Tem nastopijo neke spremembe. Ampak to je močna organizacija, razširjena po celi državi. Z vplivom tudi na telesno vzgojo v šolstvu. E, moramo podariti, da seveda ob športu in telovadbi je tudi tukaj šolski prostor, ki je vključil telesno dejavnost, seveda že v avstrijskem času z državnim zakonom iz 1869. Stara Jugoslavija sicer je vključila, ampak je bila mogoče včasih tudi mačehovskega do tega predmeta, bolj kot Avstrija, ampak kakorkoli je določen posluh, torej se širi telesna vzgoja tudi v šolah. Seveda se, glede na to, da je Sokol neke vrste skrbnik za to telesno vzgojo, jasno skozi to širi tudi ideja privabljanja mladih v sokolstvo in tudi recimo graditve te posebne vloge sokolstva, ne, družbene vloge, ki je seveda vključeno na slovenskem v slovenizacijo šolstva. Ne, ta predmet zdaj postane ne samo sokolski, ampak dobimo tudi literaturo v slovenščini, podobno kot pri vseh ostalih predmetih, kar vodi ne nazadnje poznaje tudi do tečajev za kadrovskih tečajev, ne, za voditelje, torej oblikovanje neke nove stroke. No, če se vrnem k športu, šport se recimo usporedno ob Sokolu organizira. Tukaj je zanimivo, da je bil močen center Zagreb. In sedež večine športnih zvez do leta 1941 je v Zagrebu. Šele poznaje socialistično Jugoslavijo se te zadeve spremenijo, ampak takrat je to drugačna ureditev. In v Zagrebu je med prvimi, oziroma je kot prva stekla pobuda za ustanovitev Jugoslovanske nogometne zveze, takoj zatem še leta 19. Jugoslovanski olimpijski odbor, oba dva pa sta nastala nekje iz torišča predvojne hrvaške športne sloge, namreč Hrvati so tudi že pred prvo vojno želeli vstopati v mednarodni olimpijski komitet, tukaj so jih Mađari blokirali, ne, tako da potem se niso uspeli. Medtem ko srbski športniki so vse preko kraljevine in pa srbskega olimpijskega komiteja že vključili in nastopali tudi recimo v Štokholmu leta 12. Torej, zdaj recimo Zagrebčani prevzamejo pobudo, seveda tukaj stoji ob strani srbski član mednarodnega olimpijskega komiteja Đukić in s tem je že v koncu leta 19 in v letu 20 nekje oblikovan organizacijsko, ne, so postavljeni temelji za organiziranje centralnega jugoslovanskega športa,
olimpijski komitej je bil sprejet potem v mednarodni, že prva reprezentanca leta 20. Seveda to odmeva na slovenskem tako, da so potem organizirane podzveze, ki so več ali manj vključevale slovenski prostor, čeprav ni bila ideja oblikovanja nacionalnih podzvez, ampak nekih teritorijalnih športnih podzvez. In v letu 20 dobimo tudi prve športne zveze, tukaj prednjači jasno tudi v slovenskem prostoru, nogomet, ampak ob njemu imamo pa en zanimiv moment, ki je različen od jugoslovanskega prostora, da so se športni odborniki odločili, da ustanovijo tako imenovano športno zvezo Ljubljana. In poimenovana po sedežu, ne pa po teritoriju, ne, ker pač tega plemenskega naziva so se tudi deloma izogibali, ne, ko dobro vemo iz pač zgodovine Jugoslavije. In športna zveza je prevzela zdaj pobudo po nekaj vrste koncentracije ali pa centralizaciji, centralne organiziranosti športa na slovenskem, po nekem preštetju in pa na drugi strani, znotraj tega športne zveze so bili oblikovani posamezni odseki za športne panoge. In tako dobimo že leta 20 neko skupino športnih panog, ki so centralistično organizirane, ki tudi prevzamajo skrb za nadaljno organiziranje in pa razvoj športa kot neke nove stroke. Večer nam vse na zasebni pobudi normalno, država ali še kasneje postane zanimiva ali pa nameni pozornost tudi tej dejavnosti zlasti po 6. januarski diktaturi, torej 30. letih. Tukaj je bilo vse odvisno od tega entuzijazma zasebnikov ali pa mladih, ustvarjalnosti in pa podpornikov, mecenov, ne sponzorov, ne bom rekel, to je modern ekonomski vidik in ti so seveda potem gnali naprej. Torej, šport je v tem letih, ko se ustanovi skala leta 21 v teh povojih, smučanje je postalo tudi recimo športna panoga, kajti že v športni zvezi Ljubljana bil tudi smučarski odsek, no pa poleg tega še atletski, plavalni, teniški, kolesarski, mislim, da še motošport in če se namotam konjeniški, tenis mislim, da sem rekel, ne. Torej, to so bili tudi zametki potem poznejših organizacij. In seveda skala, ko se ustanavlja, na eni strani izhaja iz planinskega, iz planinske organiziranosti in seveda ta novi del, ali pa en del skalašev mladih, ne, ki so ustanovili to skalo, se pa jasno vključuje tudi v športno življenje preko smučarskega dela. Ne. In relativno hitro so neko del tega jedra, ob njih moramo imenovati tudi Ilirijo, pa Ljubljanski športni klub, vsaj v začetku, ne, potem se kasneje v 20-ih letih, vsaj v drugi polovici 20-ih let tudi širi, ampak skalaši so vpeti v to organiziranje, tako da so po tej strani ne, sodelovali tudi v športnem organiziranju. In premikali tudi odpor do športa, ne, kajti šport je več ali manj, vsaj v tem začetku vezan strogo na meščanska okolja, meščanstvo je njegov nosilec, z nekaterimi dejavnostmi, na eni strani zlasti recimo nogomet, pozdaje tudi smučanje, pa poseže tudi v ruralno okolje. Kaj ti recimo seveda ljubitelji gora niso bili samo v mestih, ampak tudi na podeželju in tudi močen del članstva planinske zveze. Ne? Ja. Toliko za začetek morda. Hvala lepa, Tomaš. Ostali bomo pri tej tako imenovani športni komponenti skale, ne, seveda delno z alpinizmom, ker je na nek način plezati prvenstveno smer tudi tekmovanje. Sploh v tistem času je to bilo in v bistvu plezanje prvenstvenih smeri v še v bistvu na nek način deviških stenah, ki je bil prav moto skalašov v tej tako imenovani borbi oziroma boju s tujci, ne, za prvenstvo smeri. Ampak če danes gledamo širše, ne, lahko rečemo sploh, to izhaja z nekih 80-ih, morda se vrnemo nazaj, da smo Slovenci smučarski narod, ne, smo planinci, smo smučari, to so neke športne identitete, ki smo si jih nabrali, glede na prejšnje sobivanje v Jugoslaviji. Je pa jasno, da je skala bila v 20-ih letih, v bistvu sredi 20-ih let, mislim, da je podatek celo najmočnejši smučarski klub. Bili so sankači, bili so skakavci, torej ta alpski in nordijski del smučanja je bil zelo prisoten v skali. Ne? Kako je s tem, tole babim k besedi Boruta? Zdravljamo, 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 zdravljamo,
prej sem razmišljal, če bi se usedel v čitalnico, ker zgodovine najbrž že pogrešate, tudi delal v arhivih, pa sem vseeno rekel, bom tukaj se iz pisarne oglasil. Pravzaprav zelo konceptualno, že široko vod, kar se tiče smučanja, jaz bom poskušal res biti strnjen in v bistvu izpostaviti to, kar je v nek način že bilo, no, da je v bistvu skala bila že ta ustanovitvena skala, ne, z leta 2021, že v svoj statut napisala, da želi gojiti turistiko in ta smuški sport in je pravzaprav temu sledila tudi skozi vključevanje v te zveze. In skala, oba ceka, bohinjski in ljubljanski, sta leta 2022-2023 pravzaprav nože med ustanovitelji Jugoslovanskega zimsko-športne zveze. To je med 11 klubi, ki so ustanovitelji, sta se pravi tudi ta dva ceka in ta zveza je pravzaprav na nek način ključna, če malo zelo poenostavimo, no, zgodbo, kako je pravzaprav se to smučanje poskušalo na različne, skozi različne segmente sidrati pač v to naso zgodovinsko identiteto. In zdaj v tej prvi fazi je skala bila vključena tudi v smislu skozi te, kar si v bistvu že nakazal, ne, skozi v bistvu začetka organiziranja skokov, tam neki si da zadajo tudi načrte, da bodo neki skakalnic obnavljali, tudi se vključujejo predvsem v smučarski tek kot neko temeljno disciplino tistega časa in pravzaprav organizira, to se mi zdi eno tako zanimivo, tudi prelomno dejanje, ki nakaže kasnejši razvoj v nekih posebnostih skale, ne, da v bistvu organizira tudi že prvo strajnostno tekmo v smuškem teku, se pravi tek na 50 km, kar se kaže že malce odstopanje od teh osnovnih konceptov tega smučanja, ki je pač takrat se skušalo upeljevati skozi ta tekmovalni princip in pravzaprav skala skuša delovati na ta način, no, v začetku dvojno, se pravi malce se tudi vključujo ta tekmovanja, predvsem pa vidi skala smučanje na nek način podobno, kot so ga pred njo recimo dojemali oziroma videli trenovci, ne, ko pravzaprav vidi smučanje kot to neko razširitev, ko pravzaprav smučka omogoči to drugo osvojitev na nek način gora, ne, če je bila prva osvojitev gora ta bolj poletna, je pač ta zimska tudi tukaj je pomembna in tukaj je skala kar zelo pomembna pravzaprav, ne, ko vidimo skozi te ustanovitvene zadeve in dogodke. Je pa kasneje, no, prišlo do tam v letih 27-28 je prišlo do enih konceptualnih na nek način prelomo tudi znotraj skale, ko pravzaprav se ta začne odmikati od tega športnega tekmovalnega smučanja, ne? In tukaj je v bistvu ena ključnih osebnosti Ante Gnidovec, ki pravzaprav je tudi tisti, ki kasneje izstopi van in v bistvu ustanovi leta 28 smučarski klub Ljubljana, ki je pravzaprav nek vzor oziroma en model, no, na nek način ga hoče ta smučarski klub vzpostaviti kot model organizirano smučanje, ki se zdaj pravzaprav že specializira, ne, ker prej v bistvu smučanje bolj ko ne bilo del teh športnih klubov, ki so imeli znotraj tega sekcije, ali pa je bilo del tudi teh sekcij planinskih društev. In to je pravzaprav ta ključen preobrat, ko se skala pravzaprav umakne iz tega športnega dela in v bistvu se posveča tem kulturnim projektom v zvezi s filmom, v zvezi s tem nekim drugačnim estetskim doživljanjem gora. Se pa kasneje ob koncu, če se naredim en preskok in pravzaprav poskušam zaključiti ta prvi odgovor, ne, se spet intenzivno, zelo intenzivno pravzaprav vključi v čas, ko pa se v smučanje vključujejo oziroma se v bistvu začnejo uveljavljati te alpske discipline. Torej smuk in slalom, predvsem smuk in skala je tukaj leta 27 reče organizatorica prvega triglavskega smuka, ki se takrat malce bolj okrljenih okoliščinah izvede in je na nek način tudi utemeljitelj teh alpskih smučarskih disciplin. To je v bistvu pomembno tudi z vidika kasnejšega razvoja. Tukaj pravzaprav so ti triglavski smuki nek model, tudi kako se vključujejo tuji tekmovalci na te tekmovanja v Dramo Slovenijo in pravzaprav tudi, zdaj mi je evo, prišlo na misel, tudi skalaši, pravzaprav jeseniška sekcija, tudi prva organizira
alpsko kombinacijsko tekmo za ženske, kar je spet ena novost. No, na nek način tudi v tem smučkem smislu se mi zdi skala kot en prodoren element, ki poskuša utrjevati različne vidike smučanja pri nas. Ja, Borut, hvala lepa. Gremo malo še bolj široko pogledati skalaše, tudi mogoče poimensko, kdo so bili. Značilnost skale je ravno v tem, ne, da je to društvo, ki je obstajalo na nek način zgolj 20 let, oziroma klub, ki je obstajal 20 let, je deloval zelo široko in v bistvu na nek način pustil sledi tudi zelo široko. Slišali smo že torej alpinizem, imamo smučanje, imamo kulturno dejavnost, v bistvu so akterji oziroma njihov produkt. Prav skale je prvi slovenski celovečerni nemi film v kraljestvu Zlatoroga, ki na nek način s svojim potem predvajanjem povzroči tudi gradnjo skalaškega doma na Voglu. Torej, v bistvu so tisti, ki so poskrbeli, da se Vogel prepozna kot potencialno smočišče kasneje. Ne? Na tem mestu danes pač stoji ta znana stavba na Voglu, tega doma ni več, ker je med vojno pogorel. Bili so zelo močni v publicistični dejavnosti, prvi alpinistični vodnik, prva filozofija alpinizma, prvi, prva knjiga z navodili o gibanju v gorah in tako naprej, kartografi, slikari in tako naprej. Morda da začnem s predstavitvami skalašov. Torej, skalašov, ki res lahko rečemo, so dali tudi tako veliko število oseb, ki jih je treba izpostaviti, kar ni značilno, ne samo za športne klube tistega časa, ko lahko v nekem dolgem obdobju izpostavimo, ne vem, glavne predsednike in tako naprej, lahko tukaj resnično govorimo zgolj danes o tem, ampak bolj na kratko, ne, torej, da se jaz lotim morda glavnih alpinistov. Ne, predvsem je tu ideolog, sploh v prvih letih alpinizma, Klement Jug, znan slovenski filozof, ki se konec koncev ubije v severni Triglavski steni pri enem izmed svojih poskusov solo spona. Klement Jug prinese idejo najprej, da je treba plezati prvenstvene smeri, ker bomo tako na nek način premagali tujce, ker Slovenci smo majhen narod, ampak smo lahko veliki po svojih dejanjih in moramo označiti, da smo v bistvu tako dobri, da lahko v bistvu sami na nek način markiramo prostor tudi z alpinističnimi dejanji. Žal je njegova ideja oziroma vodilo, lahko rečemo, ker je volja, tam je pot, torej, da se na nek način z voljo, z pravim odnosom lahko vse premaga, bila kriva, da je konec konca vse ponesrečil, ker pač alpinizem je vseeno neka specifična stvar, kjer pač zgolj z voljo ne gre, ampak mora biti prisotno tudi neko znanje in trening in tako naprej. Torej, Jug je v prvem obdobju ključen alpinistični ideolog skale. Potem je tukaj ta ženski alpinistični matriarhat, lahko rečemo medvojni, ki ga vodita Pavla Jesih in Mira Marko Debelak, v bistvu dve alpinistki v predvsem moškem športu, ki pa sta v tistem času vodilni alpinistki v evropskem, torej v svetovnem merilu. Lahko rečemo, da imamo sredi 20-ih let, torej z direktno v špiku Mire Marko in potem v bistvu na nek način z labodim spevom te generacije Pavle Jesih v čopovem stebru 45. leta dva vrhunca slovenskega alpinizma, ki je zanimiv je podatek, da v bistvu je eno tretjino vseh smeri v tistem času, ki so bile v naših hribih, preplezala ženska, torej bila ženska, ki je imela glavno vlogo, torej pri tem sponu. Ena tretjina, 35 vseh prvenstvenih smeri tistega časa. Potem je tu Joža Čop, seveda že omenjeni, katerega vsi alpinisti poznajo pod čopovem stebrom, ampak pomemben je tako širše, torej izhaja iz te jeseniške podružnice. Slišali smo že danes, da so skalaši ustanavljali podružnice, Joža Čop, potem je tukaj še Henrik Tuma, sicer ga bote zgodovinari poznali tako kot nekega politika, ki je prihajal iz meščana, politika, pravnika, ki je prihajal iz goriškega konca tudi v Ljubljano in tako naprej in je na nek način v 30-ih letih vodil idejo, torej alpinistično. Ampak zdaj, če pogledam, če se navežem še jaz na ta kulturni del, ne, omenili smo prvi film, ki je
ki ga je režiral Janko Ravnik, dolgoletni predsednik Skale, drugače tudi pomemben skladatelj. Tukaj je Metod Badjura, ki je skalaš bil, ampak je seveda v svoji režiji potem sproduciral naslednji slovenski film, ki je spet vezan na gorski svet, to so Triglavske strmine. Lahko bi še verjetno koga navedel tukaj, ampak dajmo še besedo drugim, morda, če nadaljujemo smučarsko zgodbo. Omenil sem Metoda Badjuro, ne? Borut verjetno boš začel oziroma boš vsekakor navedel Rudolfa in še koga, torej prepuščam besedo Borutu, pa mu morda potem Tomaš pa Aleš še vsak od vaju kakšno izpostavi osebo. Ja, gotovo govorimo o začetki smučarske. Borut, nekaj te moram prekiniti, nekaj šumi ta tvoj zvočnik. Ja, zdaj pa odlično. Zdaj, aha, ja, problem. Imam čudno razporejeno mizo, pa pa tukaj se nekaj stvari omaklo. Ja, Rudolf Badjura je ključen, no, se mi zdi v tem razumevanju, pravzaprav tudi koncepta, kako je smučanje prihajalo iz enega, iz te planinske kulture, pravzaprav v to športno, oziroma je tukaj že njegov prvi konflikt, ko pravzaprav tudi se ni strinal in je bil pravzaprav po teh nekih izhodiščih zelo blizu skalaše. Ne, bil je sicer pa kratek čas član, mislim, da tudi skale, ampak je, kakor marsikaj, mogoče bomo proti koncu prišli v to, je treba mogoče v te skalaše tudi gledati skozi neke posebne karakterje, individualiste, mogoče in vedno ni tudi Badjura v kasnejšem obdobju shajal dobro z njim. Je pa vsekakor ključen in pomemben v tej prvi fazi smučanja. Ne? Prej sem omenjal recimo Gnidovca, to se mi zdi recimo ena ključnih osebnosti na dolgi rok. Ja, seveda, imamo pol te olimpice, ne, tekače Vladimirja Kajzla, imamo te jeseniške olimpice, ne, ki so tudi bili člani Skale, Cirila Pračka, tu so bili izstopajoči alpski smučarji ob koncu 30-ih let, Hubert Haim, naprimer, ne. Če malo pomislim na posamezna imena, imamo tukaj recimo Staneta Predaliča, ki je po eni strani tudi, zdaj poskušam samo zbirati tista imena, ki nam nakaže mogoče neko širino smučanja v različne sfere. Ne? Ker Stane Predalič je v kasnejši dobi pravzaprav se utemeljil oziroma uveljavi tudi kot proizvajalec smučarske opreme. To je recimo pomemben recimo en tak osebnost. Gotovo pa je pomemben tudi zdaj Ivan Rožman, ne? Ko govorimo o planici, o začetkih planicev, ne, je bil Ivan Rožman je bil skalaš, ampak zaradi tega, pravzaprav, ker je tudi kmalo zelo mlad umrl, pravzaprav tudi mu zgodovina na nek način ni dala nekega pomena. Predvsem pa je ta zgodba se bolj kasneje stopila v ta bolj ko ne blodkov mit oziroma dejstvo, da pa zapravo sta v začetku skupaj začela in kasneje pravzaprav ni bil toliko prepoznan z izjemo zadnjih nekaj desetletij, ko se je to poskušalo malce bolj izpostavljati kot snovalec pač planice. Toliko bi jaz nakratko povedal. Ja, morda Tomaš, kakšne olimpice ali kaj podobnega? Vemo, da so skalaši bili prisotni že kar kmalo na olimpijskih igrah. Ja, omenjeni so že. Dejstvo je, da z jugoslovansko državo, kot so že v uvodu nakazal, se organizira tudi slovenstvo na olimpijstvo na slovenskih tleh, ki je bilo relativno neznano pred prvo vojno, ko je bila dejavnost več ali manj bolj vezana na sokolstvo in pa sokolske zlete. Torej, z organiziranjem, tem športnim organiziranjem in recimo že omenjeno Jugoslovansko športno zvezo, ki je v bistvu nastala na tem torišču športnega odseka Športne zveze Ljubljane, s tem so se potem priključili tudi Zagrebčani, je smučanje vstopilo v mednarodni prostor, ne, tako je bilo član FISA in preko odbora seveda tudi na olimpijska tekmovanja. Zdaj leta 20 gre samo nogometna reprezentanca, 24 imamo pa en nov moment v samem olimpijstvu, ko začnejo s tem najprej propagandnim, recimo tako zimsko športnim tednom v Šamoniju. Ne, leta 24 so bile olimpijske igre v Franciji, poletne v Parizu, ampak so potem skušali otvoriti oziroma organizirati tudi ta zimski del, ki bi temeljil na smučanju in pa drsalnih športih.
In ta je bil potem priznan na kongresu, olimpijskem kongresu leta 25 kot prve zimske olimpijske igre. In tukaj je pa tudi že slovenska udeležba. Torej, prve zimske, že prvi Slovenci, ob seveda dveh Zagrebčanih, torej dva Slovenca, dva Zagrebčane, ki so tvorili jugoslovansko reprezentanco. V slovenskih vrstah sta bila Švigel in Kajzel. Švigel član ljubljanskega sportnega kluba, Kajzel pa Skale. To je v bistvu ta ljubljanska Skala. Ne. Kasnej, 28. leta, imamo novo skupino reprezentantov, mislim, da sta dva, tukaj sta že bolj, je že bolj dominira Ilirija, ne, brata Janša, Režak, zlasti dobre ali pa najboljše rezultate ne bi imel Janša, Joško Janša, ki je bil teda en vodilnih smučarjev. In ta drugi nastop je tudi že strokovno mnogo boljši kot prvi, ne, naprimer, 9 tur za ustanka na 50 km na prvi tekmi, zdaj na druge 18, 4 ure recimo, ne, oziroma na 18, pa, oziroma 1 uro za, na 50, mislim na 20 minut, pa na 18 km, kar pomeni, da je ta športen del seveda šel v svojo specializacijo. Z letom 24, tudi preko Kajzla, ne, spoznajo, kakšno je mednarodno stanje v športu, oprema, maže, trening, tehnika, ki recimo se, v katero se potem vlaga in klubi, člani Jugoslovansko zimsko športne zveze seveda vlagajo zdaj v stroko. Počasi se začne graditi tudi nordijski del, ki pa vstopa na mednarodni prostor bolj v 30-ih letih, namreč 24. in 28. prevladujejo tekači. Nordijsko potem seveda se prične ravno krepiti, v Jugoslavijo pride tudi trener Hansen, norveški trener, ki seveda nekako vpliva na širitev skakalnega dela. No, skalaši ostanejo člani reprezentance tudi v 30-ih letih, kot vemo, 32. reprezentanca ne potuje v ZDA v svet finančnega stanja, namreč olimpijski odbor, ki je bil seveda ta šport in olimpijski je bil zasebne narave, torej so zelo težko tudi zbirali denar največkrat, ne. In vrnejo se 36. v Garmisch-Partenkirchen, kjer imamo ponovno dva skalaša, že omenjeni Praček in pa Hain. Je pa tukaj zanimiva situacija, če gledamo zdaj z vidika Skale, da recimo v nordijskem delu nastopi, pa, nastopi kar več članov smučarskega kluba Ljubljana, ki je nastal v bistvu iz nekega, kot je bilo rečeno, konceptualnega razlikovanja znotraj Skale in pa seveda odločitve za večjo specializacijo v smučanje in je bil potem v osnovi recimo te delitve Skale v Ljubljani organiziran smučarski klub Ljubljana z Gnidovcem, Ante Gnidovcem in Fotrom na čelu, ki je bil tudi še po drugi vojni pomemben smučarski funkcionar. Tako da zdaj recimo v 30-ih letih alpski del ostane nekje še pri skalaših, ampak seveda glede tudi na skalaško organizacijo in organiziranje podružnic, podobno kot recimo v Slovenski planinski zvezi, je to teža v alpskem smučanju, ki se oblikuje šele konc 20-ih pa potem v 30-ih letih, torej tukaj prevlada recimo gornjesavski moment in je recimo tudi večinoma so novi reprezentanti prihajali iz gornjesavske doline. Recimo zanimivo tudi Ilirija seli svojo delovanje na Jesenice, ne, in je gor sedež smučarske sekcije Ilirija in tam novačijo smučarje, ne, potem so zgradili med tem že Planico, kjer seveda odigra glavno vlogo na eni strani Gorc, ki je bil tajnik, oziroma njegov odbornik samo Ilirija, ampak tudi tajnik Jugoslovanske zimsko športne zveze, pa seveda Blodek, ne, dobro, omenjen je bil tudi Ivan Rožman, ki je res kratko sodeloval, čeprav moramo reči, da Planica je delo Ilirije. Ne. Ona najde prostor, zgradi dom, pa potem depandanso in seveda za konkreten in pa dober trening zgradi tudi to pomembno smučarsko infrastrukturo, ki je še danes v Planici. Seveda ob tem moramo tudi poudariti, da glede smučanja imamo tudi primer, ko recimo ostalih ali pa nekaterih drugih planinskih društev, ki so tudi inicijatorji smučarskega športa, naprimer recimo odseki Slovenskega planinskega društva v Mariboru, torej že konc v drugi polovici 20-ih, nekje organizirajo tudi smuške tekme, potem recimo v Tržiču
je tudi recimo 18. leta takoj za smukom, triglavskim smukom, prva slalom tekma na Slovenskem. Ne? Tako da slalom dobi eno novo težo, ali pa ta alpski del dobi eno novo težo v razvoju smučanja in tudi v mednarodnem prostoru, lahko rečem, da tukaj sledimo seveda, v mednarodnem prostoru je alpski del v 30. letih vključen na, v olimpijski program. Še 32. je samo nordijski del, zdaj 36. je pa tudi že alpski, tako da dobimo to neko zaokroženo smučarsko sliko. Ne. FIS je enotna zveza normalno in, tem, in to šteje se kot enoten olimpijski šport, ampak seveda s temi panogami alpsko, nordijsko in še vse ostalo, kar je potem raslo naprej. Tako da, evo, z veliko olimpijcev lahko vse to naštajamo, ne, te povemo, ne. Na drugi strani seveda je pa tudi šlo smučanje v, 40 letih kar v, širino in dejansko postane eden eno srednjih zelika zimskega športa, nedvomno, eno srednjih športov, recimo drsanje ne toliko, ne, skalaši sicer niso posvetali pozornosti drsanja, tukaj je bila bolj pomembna Ilirija in naprimer še leta 24, ko Kajzel piše, kaj, kako je bilo oziroma kako zgledajo olimpijske igre, on pravi, da bo treba posvetiti pozornost tudi drsalnemu športu, ampak ta ni šel v to širino, jasno tudi infrastruktura je tukaj omejevala širitev športa, ker bi moral zgraditi umetno drsališče. To je bilo pa takrat misija, ne, mogoče. In zlasti z finančnega vidika in pa vložka države v, šport. Tomaš, hvala lepa. Težko je, seveda, kot sem že na začetku rekel, prikazati vse skalaše, ker je v bistvu njihova dejavnost resnično bila zelo široka. Jaz bi omenil tukaj še enega in sicer Sandija Vizjaka, Ljubljančana, ki je bil torej, takrat zelo perspektivni alpinist, bil je na splošno športnik, je na nek način zaradi svoje smrti, predvsem pa zaradi ideje, ključen za gradnjo skalaškega križa, torej še ene dejavnosti gradbene, torej zgradili so skalaški dom, gradijo bivake. Ena na nek način gradbena dejavnost je, je skalaški križ, torej spomin vsem svojim prijateljem, padlim, postavijo na Škrlatici križ, ki je bil ideja Sandija Vizjaka. Ampak zakaj sem Sandija tukaj še posebej omenil, če pogledate morda po spletu in se vam vrže njegova fotografija, je to tisto fotografija tipičnega alpinista, junaka 30-ih let, po vzoru nekako tega nemškega polja, ko se že ta nadčlovek, übermensch, prikazuje v športnem vidiku in bistvu alpinisti, premagovalci nemogočega so v tistem času tipični primeri tega, sploh če pogledamo ta boj za tri zadnje probleme Alp, boj za severno steno Eigerja in tako naprej. No, v glavnem, ko Sandi Vizjak se ponesreči in ga pripeljajo v Ljubljano, ter ga pokopajo, pokopljajo, njegov pogreb spremlja 3500 ljudi. Prihajajo iz Zagreba, iz vse povsod, torej na nek način je to lahko pokazatelj, v bistvu, kako zelo pomembni so tedaj bili ti športniki. Morda pa omenil sem že na nek način dediščina, ki je in je ni, ne, skalaški križ in tako naprej. Pa če, gremo malo morda že na dediščino današnje skale, lahko to najlažje začnemo v muzeju športa. Ne, torej, muzej športa, ki je na nek način lepo mesto za hranjanje tovrstne športne zgodovine. Aleša, tule prosim, torej Aleša iz muzeja športa. Kaj muzej danes predstavlja na splošno in v bistvu, če se navežemo čisto na skalo, kaj lahko, kaj se tam hrani prav od skalašev? Lepo zdrav iz Muzeja športa. Danes je bilo že veliko pač povedano o tej širini, skalaški širini in na splošno v športu. Tomaš je dal res en lep, uvod, kakšen je ta razvoj bil v 20-30 letih. Tako da mislim, da smo vsi poznamo, vemo, kako kompleksno, kako široko področje je ratu šport že med vojno, predvsem pa potem po vojni ali pa konc koncu v, zadnjih desetletjih, ko je to ratalo nek sam svoj svet. In zakaj to podarjam? Podarjam to zato, ker to za sabo potegne ogromno gradivo, ki ga za seboj puščajo športniki, funkcionarji, trenerji in vsi ostali delavci, razne organizacije, kot so društva, klubi,
in na čelu z skalo. In zdaj to dediščino treba seveda nekje hraniti, proučevati in jo pač tudi predstavljati. Konec konca zgodovina ni namenjena sami sebi, ampak ljudem. Tako da tole je pač osnovna naloga muzejev in kot osrednja muzejska ustanova za ohranjanje športne dediščine je bil ustanovljen muzej športa. V danih razmerah se trudimo, koliko je možno slediti tem smernicam najnovejšim. Kar je pa mogoče vsem tukaj še dodal zraven, ni edini muzej športa, ki zbira in ohranja športno dediščino, ampak so tudi tukaj ostali slovenski, pokrajinski, nacionalni in pa lokalni muzeji. Na čelu, ko smo ravno priskali danes, z planinskim pa smučarskim muzejem, ne, gre vsem za muzeje, kjer je njuno delo krok je ravno tisti dve področji, kjer je bil skala najmočnejša. Ampak vsem, dajmo reklamo narediti muzeja športa, tudi pri nas hranimo lepo, precejšno gradivo, precej gradivo nasplošno iz obdobja med obema vojnama. Na eni strani imamo torej predmete, fotografije, dokumente, ki so iz tega obdobja, pa so jih verjetno tudi uporabljali skalaši, ni pa to zdaj nujno potrjeno. Na drugi strani imamo pa prav predmete vidnih ali pa malo manj vidnih skalašev, ki pa so zelo, v bistvu zelo pestri, ne, in daje tako lepo pogled, kaj vse so za seboj pustili oziroma kaj vse so oni ustvarili oziroma tudi vse kam drugem, na kjera druga polja je šport segel. Namreč danes je bilo že nekaj malo rečeno o teh zadevah. Šport se hitro poveže za kulturo oziroma prosveto. Hitro se poveže potem tudi s politiko in pa, kot danes že omenil Borut Kolba in Predaliča, tudi z gospodarstvom oziroma z podjetništvom. Zdaj, če sem se preveč spuščal v opisovanje posameznih predmetov, ampak če stavim samo nek pogled, da boste videli, o kakšni predmeti govorimo o, naprimer, značkah, o izkaznicah, kot tisto neka obeležja, zunani indikator kluba oziroma posameznika. Potem so pa tukaj še razna priznanja, kot so diplome in pa, da so papirnate diplome in pa plakete oziroma medalje. Tukaj je mogoče ena zanimiva stvar iz današnjega vidika, če naredimo kot primerjavo. Danes veliko krat vidimo, da so te zadeve predvsej generične. Ne? Tudi pokali so dosti krat predvsej, res da je veliko tekmovanj, veliko različnih panek in vsega in je zato dosti krat malo vse splošno tak pade kvaliteta. Ne? V tem obdobju med obema vojnama konkretno pri skali vidimo pa, da so plakete narejene pri znanih umetnikih, pri znanih slikarjih, pri znanih akademskih kiparjih. In mislim, da to je en tak lep moment, ki se najde za šport in umetnost. No, na drugi strani pa bi vseeno pač med poudaril en predmet, no, ker se mi zdi, da se lepo naveže na vso to zgodbo, ki ste danes predhodniki že povedali, to je pa diploma Kolbu in Predaliču. Borut je že danes nekaj omenil to športno delavnico oziroma trgovino. Gre pa za diplomo, ki sta jo dobila za smuči Beka, to je bila pač lastna blagovna znamka, in sicer na mednarodni razstavi v Londonu leta 1933. Kot dodatek, kot posebno priznanje, naj omenim, da je bil to prvič podeljena nagrada ne nordijskemu podjetju. Zdaj, zakaj je tudi izpostavljen ta gospodarski moment? Namreč pri telovarbi, to vaše že nekaj govorijo o Sokolu, Sokol se je že dobro razviti pred prvo svetovno vojno in za seboj je to potegnilo tudi športno obrt oziroma športno industrijo. Tukaj je oziroma telovadno, recimo orodno industrijo. Ne? Tukaj je pa šport nekoliko zamujal in je v bistvu to glavno obdobje, ko je prišlo med obema vojnama in še s tem, ko se je začelo razvijati športne panoge, se je začela razvijati tudi športna industrija. In en lep primer sta torej omenjena Kolb in Predalič, oziroma osnova je Albin Kolb, ki je leta 30 v Vižmanih ustanovil delavnico. Proizvajali so lastne smuči, pa šotore, pa kajake in podobne zadeve. In firma je bila zelo uspešna,
In čez dve leti je potem skupaj s Predaličem nadgradil še za športno trgovino v središču Ljubljane. Prav tako zelo uspešna, v bistvu svoj posel širila tudi izven Ljubljane. Od teh priznanjih, enega sem že omenil, jih je bilo kar precej, se namreč nastopili tudi na drugih razstavah, tako v Ljubljani, na Ljubljanska velesejmo in pa v Berlinu, na primer. Ampak vse mogoče še moment, da se vrnem nazaj, da dam Borutovem besedam o Predaliču, bi tukaj izpostavil njega kot, tudi kot celostno osebo. Ne? Če mi dovoliš, da se pač to vrnem na prejšnjo vprašanje. Ker Predalič je bil ravno vse tisto, kar smo danes govorili. Vse to širino je, vse širino, ki je imela Skala, je se ukalupil v njemu. Bil je na en stran Sokol, bil je skalaš in to od odbornika do načelnika smučarskega odseka in še fotoamater. Hkrati je bil potem pa v Jugoslovanski zimskošportni zvezi kot funkcionar. Kot funkcionar je deloval potem svojo pot tudi po vojni in pa še v drugih športih, naprimer tukaj skupaj z Albino Kolman sta bila oba tudi pri ustanovitelja pri Kaškem klubu Ljubljana 31. Tako da vidimo, kako se vse skup prepleta, kako so bili to vse stranski ljudje, vse stranski športniki, s tem, da imate potem še Predalič in Kolb še navezavo na gospodarsko področje. Toliko z moja strani za zdaj. Ja, Aleš, hvala tudi, ker si navezal na eno zadevo, ki bi jo rad še tule, na nek način sem jo že omenil pri Sandiju Vizjaku. Skalaši niso bili zgolj skalaši, ampak v bistvu so bili opeti v delovanja še različnih klubov, drugih klubov, bili so torej člani smučarskih klubov in tudi člani Slovenskega planinskega društva. Ponavadi se predstavlja Skala kot neka opozicija SPD v Slovenskemu planinskemu društvu, kar pa načeloma ni res, ker so bili vpeti tudi v delovanje SPD-ja, pa še kaj. Ampak da gremo zdaj naprej, ne, torej naprej oziroma nazaj na dediščino Skale v današnjem pogledu. Torej, čemu je Skala pripomogla z današnjega vidika, torej razvoj, kateremu klubu je pripomogla, kateri dejavnosti in tako naprej, lahko se vsekakor z gotovostjo trdimo, da so ključni za razvoj alpinizma, za bistvo današnje uspehe alpinizma. Konec koncev so prvi sploh organizirano začeli z šolanjem, torej z alpinističnimi šolami in tako naprej. Če danes pogledamo malo širše, ne, v to gorsko identiteto Slovencev, navezavi na športe, ne, lahko ugotovimo, ne, da imamo resnično veliko afiniteto do planinstva, alpinizma, do zimskih športov, ne, torej smučanja alpskega, nordijskega. Gledal sem podatke o športnikih leta, torej o podelitvah športnikov leta od 68. leta naprej, pa vemo, ne, da smo Slovenci zelo, res zelo uspešni, izjemno uspešni v različnih športov, torej smo imeli odlične telovadce, Cerarja, Pegana, Petkovška in tako naprej, imamo kolesarje, imeli smo plavalce, torej ne bom našteval vseh športov, ampak kaj hočem poudariti, da v bistvu je med vsemi športi, med prejemniki od 68. leta naprej, kar dobrih 40 oziroma 43% športnikov vezanih na zimske športe. Torej, ali je Skala, vemo v bistvu, da je Skala na nek način zaslužena za alpinizem, ampak lahko rečemo, da je Skala na nek način tudi pomembna za ta segment današnje percepcije zimskega športa, ali bi v bistvu, kako bi se razvijal šport, smučanje in vse to, kar smo danes slišali, brez Skale. Morda Borut. Ja, lahko začnemo kar malo povzemati, kar je v bistvu že rečeno, kar ni bilo, kar še bo mogoče, lahko čisto. Ja, vse v bistvu sem jaz skozi prejšnjo vprašanje, ne, skozi analizo posameznikov, pravzaprav že nakazal na to, kar pravzaprav se kaže. Ne. Se pravi, na vse te pomene delovanja skalašev, kot, tudi kot osebnosti. Ne. Se to mi je bilo zdaj zelo všeč, kar je nazadnje bilo, rečeno strani Aleša, ne, kako jih je predstavil kot vse stranske. Ne. Tudi recimo Edo Držaj je bil prvi zmagovalec recimo tega triglavskega smuka 27, ne,
in hkrati ga pa bolj prepoznavamo in poznamo kot alpinista. Pravzaprav je bilo tam v začetku, že ob ustanovitvi skale, ko ne bi zaprosila, takrat mislim, da za 70 teh vpisnic v Jugoslovansko zimsko športno zvezo oziroma teh legitimacij ne, ob 100 članih, tu že kaže, ne, koliko pravzaprav skalašev je bilo tudi smučarjev. Pravzaprav še več jih je bilo najbrž. Ne, ne samo te, ki so se hoteli vključiti ne, skozi to neko delovanje v zvezi. Ne. Tudi predvsem ta vidik, ne, ki je tudi že izpostavljen, ne, skozi recimo to, kar sem v bistvu v začetku, ta druga osvojitev gora, ne, in te postojanke zimske, ne, vogo, ne, kot je bil omenjen, to je bil recimo tudi en sedež delovanja ene stalne smučarske šole, saj v eni sezoni, no, vem, recimo, da je tam Robert Kump, kar pomembna recimo osebnost v slovenski smučarski zgodovini, ki ni bila kaj preveč izpostavljena, recimo imel tam smučarsko šolenje, pravzaprav to tudi pripomoglo k nekemu širjanju ne, tega občega, splošnega znanja smučanja, ne zgolj gledano na to smučanje oziroma ta šport, ki ga pač merimo z metri in z štoparicami. Tako da kar, kar nekje no, teh, teh nastavkov, predvsem se mi zdi no, tako malo povzeto smiselno to, no, pravzaprav da skala tudi naj konceptualno, filozofsko, pravzaprav tudi na nek način utemeljuje en drug način dojemanja po eni strani narave, gora, malce tudi zime, ne, po drugi strani pa to skozi neko osebno izpopolnjevanje. In to je pravzaprav nekaj, če bi poskušal počrto postaviti in zdaj neč naprej izpostaviti in da če komu drugemu priložno, da še kaj na to temo reče. Ja, morda še Tomaž, malo mogoče ta športna dediščina skale, par besed. Dediščina skale, lahko bi jo razumel, ali pa lahko jo tudi gledamo, no, saj skozi neko dvojnost. Na eni strani je to, recimo, smučanje neorganizirano, če lahko rečem, glede na športno panogo, ne, ki se je razvila. Drugo je pa ta športno panožno smučanje, kjer seveda imajo preko svojih tekmovalcev sled, vse smo že omenili olimpice in se potem recimo tudi strokovno potem nadaljuje v, po drugi vojni v okviru fizkulture in telesne kulture in tako naprej, torej v socialistični Jugoslaviji. Na drugi strani s to skupino, ki odide in ustanovi smučarski klub, ne, seveda tudi en delček skale, ki gre potem v ta nordijski del zlasti te skakalnice, pomoč pri gradnji, oziroma nasploh v neko politiko gradnje skakalnic in, in sledenje v tem pogledu svetu, ne, tako kot na drugi strani v alpinizmu je Klement poudaril, da je treba, da mora Slovenci osvojiti vrhove, ne pa Nemci seveda, ne, kajti prve smeri so bile nemške. Tako da tukaj je jasno prispevk skale trajen, je dediščina, ne, čeprav ga ne smemo pretiravati, ne, moramo gledati v luči tedanjih klubov, kajti smučanje v športnem gledu je šlo v neko širino v, v zlasti v 30 letih, torej postane enakovreden kot, ali pa ne enakovreden, številčno, najprej enak nogometu, potem ga celo preseže po številu klubov in se vedno bolj oblikuje ta stereotip o kranjskih janezih, smučarjih, ne, ki ni samo po drugi vojni, ampak je tudi že med obema obdobjama se oblikoval. Ne. Tudi sedež zveze v Ljubljani na to do neke mere vplival. No, in ena plat je pa seveda, kjer je tudi skala nam dala, ohranila, ne, to so ta smučišča, Vogo že omenjeni. Mislim, da so tudi pri odkrivanju Krvalca bili prisotni, pa recimo v reviji Sport imamo posnetke Kunaverjeve iz Velike planine, ne, krasni posnetki, ko videjo na neke vrste turno smučanje. In turno smučanje je del tudi našega smučanja celo stoletje, ne? Potem kasneje, ali pa danes je šlo mogoče tudi nekaj tekmovalne oblike, ne? Ampak je del, en moment, tukaj skalaški, seveda prisoten, ne nazadnje za že omenjenim triglavskim smukom, ki se je dolgo organiziral, čeprav ni imel te teže, kot recimo kakšni svetovni pokali v, v, v alpskem smučanju ali pa recimo nordijskem smučanju, ampak je bil in se je tudi celo po drugi vojni nekaj časa še organiziral, pa potem bil prekinjen, mislim, da se zdaj spet občasno organizira, če kolikor omogočajo pogoje, ampak ni pa seveda to tekmovalna panoga ali pa olimpijska panoga, ne? Mislim, disciplina, pardon. Ne? Tako da,
tej plati seveda je prispevek skalašev močan. Pa še, če se ne motim, so tudi pri Črnem vrhu nad Jesenicami. Mislim, da so oni odkrili ali bratstvo tega zdaj ne bi točno znal podati, ampak če pomislimo na drugi strani, ne, Črni vrh nad Jesenicami je postavljen poligon za strokovni razvoj smučanja, kjer je bila tudi prva sedežnica. In sedežnica, seveda, to so značilno socialističnega obdobja, ki je seveda pomembno vplivalo na razvoj alpskega smučanja. Odlično. Hvala lepa. Tomaž, v bistvu smo mi nekako prišli do konca te naše prve delavnice športne sekcije oziroma sekcije za zgodovino športa pri Zvezi zgodovinskih društev. Ne, hvala upravnemu odboru in predsednici, da so nam to omogočili. V naslednjih mesecih bomo poskušali se dobiti še kdaj, torej predstaviti še kakšno temo. Zdaj načeloma odpiram možnost kakšnega vprašanja, če ima kdo od poslušalcev kakšno vprašanje. Predvsem se pa seveda zahvaljujem govornikom za udeležbo oziroma za pogovor. Poskušali smo na nek način prikazati skalo, ne, torej turistovski klub Skala, ne, ne turistični, športno-smučarsko-gorniški klub Skala in njegovo dediščino danes, ki ima seveda na nekih segmentih oziroma poljih pomembnejšo, zelo pomembno vlogo še danes, ne, nekje pa toliko manjšo. Zanimivo, ne, predvsem je res treba poudariti, da v bistvu govorimo o klubu, ki je deloval zgolj 20 let, torej 41. leta se kljub sam v bistvu podre ob pozivu k vključitvi v italijansko športno alpinistično v bistvu društvo. Skalaši tega ne želijo in v bistvu se razpustijo sami, tako mogoče čisto za zaključek. Dobro, če ni, v bistvu vas vse lepo pozdravljam, se zahvaljujem za da, poslušalcem za bistvo lepo poslušanje in še enkrat Borut, Tomaž, Aleš, hvala lepa za odziv na pogovor.